Predstavljamo vam vozilo Hyundai i10 z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2015 in ima 74.822 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo zmetenje in komponente zmetenja so v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Enako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb v odličnem stanju. Prednje levo platišče je z rahlo površinsko drgnino, vendar je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 5 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje levo platišče z rahlo površinsko drgnino, vendar v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 4 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijasto platišče, brez poškodb, v odličnem stanju, pneumatike letnik 2019 ter 4 mm profila, desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju, ter prednje desno platišče, brez poškodb, v odličnem stanju, pneumatike letnik 2021 ter 5 mm profila.